Kaj sem pogledala skozi okno in sem videla, da sneži, sem bila zelo vesela. Od nekdaj mi je bil sneg všeč. Rad imam sneg na splošno. In sem popoldne šla tudi po moje kepat, sestro. Ker vem, da se lahko sankamo. Kepanje je zabavno. Razveselil sem se ga, ker je zdaj skor po dolg časa je sneg, že na začetku decembra. Tudi rada smučam pa se kepam. So šolci se dosti bolj mažamo pa mečemo po tleh. Zdaj mi je fajn. Moče imam mrz, ampak mi je res všeč to, da sneži.